Zdaj sem šel z nujne medicinske pomoči tlele do ene prijateljice, ki ima koloidno zlato, no in nisem zdržal do nje, tlele vidite, sem bruhal sred ceste. Bruhal sem pa radensko, pa mečkan skutinga domačega bureka. Tamle sem pred zdravstvenim domom, sem dve kapljice joda dal v usta, pa z radensko bo plaknil. No, zdaj sem počutim dosti boljš, tole sem vrgo ven. Evo ti, bruhanje, tam me niso hotel vzeti, 5 minut nazaj sem šel tam, evo, zdaj že bruhal. Mislim, to pa je nujna medicinska pomoč. Da crkneš v čakalnici.